Skupina za genetiko izhaja iz pionirskega dela na področju molekularne genetike in molekularne biologije profesorja Miklavža Grabnarja in njegove ekipe v 60-ih letih prejšnjega stoletja. V desetletjih od tedaj so tehnike molekularne biologije vstopile na vsa področja biologije in so dan danes nepogrešljive za nadaljni razvoj biologije. V skupini za molekularno genetiko se ukvarjamo z genetiko mikroorganizmov, od najmanjših, od virusov, bakterijskih virusov, bakteriofagov, do bakterij, pa tudi do eukarionskih mikroorganizmov. Poučujemo pa temeljne in aplikativne vidike genetike, zopet od mikroorganizmov pa vse do humane genetike. Pedagoška skupina deluje na vseh bioloških študijskih programih: biologija, molekularna in funkcionalna biologija, biološko izobraževanje ter ekologija in biodiverziteta. Učijo tudi študente študijskih programov mikrobiologija oziroma biotehnologija. Pedagoško delujem pri različnih predmetih z področja molekularne biologije in genetike, raziskovalno pa se posvečam bakterije Escherichia coli, ki me tudi še po 25 letih fascinira. Raziskovalno delo ima osrednjo vlogo v dejavnostih skupine. Preko njega sodelavci skupine vpeljujejo nove eksperimentalne pristope ter metode in jih vključujejo tudi v pedagoški proces. Ukvarjam se predvsem z lipidi, lipidnimi membranami, razvijam orodja za označevanje lipidov. Namen imamo tudi razviti način zdravljenja parodontalne bolezni. V raziskovalnih laboratorijih skupine študenti opravljajo individualne raziskovalne naloge, magistrske in doktorske naloge. Magistranti se praviloma zelo kmalu po zaključku študija zaposlijo na delovnih mestih, kjer med študijem pridobljena znanja neposredno uporabljajo. Večina magistrantov zadnjega leta se je zaposlila v slovenskih biotehnoloških podjetjih. Skupina za molekularno genetiko zagotavlja ekspertizo z področja molekularne biologije vsem raziskovalcem in študentom oddelka za biologijo. Prihajam iz katedre za ekologijo, skupina za ekologijo živali. Tu gostujemo na vaji z interesom, ki pri nas delamo. Skupina za molekularno genetiko si prizadeva tudi v 21. stoletju držati korak z izjemno hitrim razvojem molekularne biologije in genetike. Napredek na tem področju biologije bo v prihodnje nedvomno zaznamoval medicino, biotehnologijo, kmetijstvo, varstvo okolja in splošen, na znanosti osnovan napredek človeštva.